trebušni ples? Plesalke imamo raje, da se temu reče orientalski ples kot trebušni, ker orientalski zajema več držav in lepše se sliši. Iz kje pa izvira ta ples? Ta ples ima pa kar neko zgodovino daljšo. Naj bi v 5. stoletju cigani šli iz Indije proti Turčiji, proti Egiptu in so to svojo kulturo po vseh državah razširili. Ima pa vsaka država svoje različne plese. Se pravi, v Egiptu imaš drugačne plese, v Turčiji imaš drugačne, perzijske plesi so spet čisto drugačni. Ob kakšnih priložnostih pa plešemo orientalske plese? Ti plesi se pravzaprav plešajo ob zelo različnih priložnostih. Zdaj recimo to, kar boste mene videli, to je bolj kabaret stil, to je zdaj moderna izvedba, ki je malo Hollywood na to vplival, da so, bom rekla, ženske dobile dvodelne kostume, prej so bili enodelni kostumi, bolj zaprti. Plesali so se pa na porokah, plesali so se na obrazovanjih, plesali so se na vseh različnih takih, bom rekla, pomembnih življenjskih priložnostih. Je pa dostikrat tako, da ženske plešajo zase in moški plešajo zase. Nikoli ni to tako, kot pri nas, ko greš v disko, pa vidiš fante pa punce, ki plešajo, ampak tukaj je strogo ločeno. Ženske se same zabavajo, moški se pa sami zabavajo. A moški tudi plešajo to? Seveda tudi moški plešajo to, predvsem zelo veliko jih vidiš v Egiptu. Plešajo bolj moški stil, bom rekla bolj s palico, ta saidi ples je zelo značilen za moške. A pa obstajajo kakšni posebni rekviziti pa take značilne obleke za orientalske plese? Vsak ples je, bom rekla, drugačen stil, drugačen rekvizit in druga obleka. Zakaj morajo imeti pa te obleke, tudi okraske pa to? Ja, zato ker to izraža ženstvenost, tako bolj, bom rekla, lepo zgleda, ker se vse sveti. To je za punčke, tako, ker imamo vse rade tudi zdaj, da smo lepo oblečene, da imamo nakit, da imamo kaj v laseh, da imamo kakšne zapestnice in tako naprej. In tudi tukaj mora ženska izražati svojo lepoto, zato je tudi toliko veliko vsega tega gor, da se svetiš in da je lepota taka, kot mora ženska jo izražati. Glej, bomo kar probali zdaj te rekvizite. To je ples s svečnikom, se pleše. Daj ga probaj dati gor. Boš videl, da ni to zelo enostaven, to imeti na glavi. Veš kaj je tukaj zelo pomemben, da ti loviš center, se pravi, ko ga daš na glavo, da imaš glavo skozi pri miru, pa moraš pa plesati. Zato, da se premikaš. No in zdaj probajmo samo ene 2 koraka. Ker ti pejte v to smer, prej proti neji, jaz pa za tabo. Sam po koncu drž, no. Lepo, tako. A je težko? Ne. Se da. Zdaj, ko smo sam hodili, je še zelo enostaven. Pol, ko moraš pa plesati, pa se obračati, moraš imeti pa glavo zelo, zelo na mir, ker drugače lahko svečnik dol pade. In običajno so prave sveče gor, potem pomeni, da se lahko tudi z voskom polijaš in ni najbolj prijeten, pol malo teče, Ja. No, bomo še kaj drugega pogledali. Prej si vprašal za palce, Ja. za saidi. Glej, bom ti dala palco, pa ti bom povedala, kako se jo točno drži, pa še tepneja. Glej, palco se drži takole. Ta kabelček je ven obrnen, mora biti tlene 10 cm prostora, plus tega, da pol jo daš takole skupaj, plešeš z njo, tolčeš z njo, skočiš z njo, tolčeš, se obrneš. Skratka, in je kar precej, bom rekla, elementov, ki lahko s palco plešeš. Zakaj so pa sablje? Sablje se pa pleše bolj za turški ples, je tudi tako bolj borilno. Podobno se, bom rekla, obnaša lahko, kot se obnašaš z palico, s tem, da je to bistveno težje, pa paziti moraš, ker ti gre lahko to ven iz žoka. Se pravi, ko daš ven, lahko plešeš tako, potem pa najbolj, da jo imaš nazaj v žoku. Jaz jo običajno kar ne dajem nič kaj dosti ven. Enako jo daš tako na glavo in potem greš dol in potem greš na tla, greš dol in se sukaš. A bi mi lahko te obleke kaj probali? Ja, seveda. Imam jaz ene par takih, bom rekla, luštnih oblek, kot te vidva lahko probala. Zate imam ekstra hlače, da boš lepo tako, kot morajo moški imeti hlače, Veš, da lahko si sabljo pol zapazdaš, pa nož. Prvo, kar morata vedeti, morata stati v širini svojih bokov. Potem morata svojo medenico spustiti dol, tako, kot da bi hotela biti na konju. In najdeti svoj center. In potem krčaš eno nogo, tako narediš. Tak, tak. 1, 2 roke, razen. In potem moraš znati ves telo uporabljati, tudi gibanje krožno, zgornjega dela. Potem imaš kačje roke, se reče. Super. Ampak, kako gre tebi to dobro. In tebi tudi, super. Bravo, odlično.
Zdaj pa en zelo, bom rekla, pomemben gib, ki se v orientalskem plesu, bom reče, šimi. To pa pomeni, da treseš boke, treseš rame, treseš prsi in potem imaš različne variacije.